in bo to ratalo. Dobrodošli nazaj z nami. Danes vam bom predstavil dva lahko kategornika med pica pečmi. To sta Gloven Dragon in pa Unicaro 12. Torej, kakor ste videli, so obe peči zelo lahki. Pa začnimo s primerjavo. V tej strani imamo Unicaro 12. Sama peč ima opcijo na plin in na drva, s tem, da morate gorilnik dokupiti. Sam gorilnik stane 100 evrov, peč doseže 500 stopinj v približno 15 minutah. Debelina kamna je 15 mm, v njem lahko spečete do 12-inčno pico. Teža same pečice pa je 12 kg. Na drugi strani imamo Gloven Dragon. Peč ima opcijo samo na plin, v njem lahko spečete do 13-inčno pico. Doseže 500 stopinj v manj kot 15 minutah. Debelina kamna je 20 mm, sama peč pa ima težo 15 kg. Kar se tiče cene, je pri Unicaro cena 350 evrov. Medtem ko pri Gloven Dragonu ga dobite za 390 evrov na njihovi strani. Ampak pomislite na to, da če želite pri Unicaro peč na plin, boste mogli dokupiti gorilnik, kar pa vas prije dodatnih 100 evrov. Pa povemo še nekaj o gorilnikih v pečeh. Torej, Unicaro ima gorilnik z močjo 5 kW. Sam gorilnik je nameščen na zadnji strani. Prižge se ga pa tako, da gumb pritisnemo noter in pa obrnemo, dokler ne zaslišimo klika. Meni osebno ta pozicija gorilnika ni všeč, zato ker če pečeš pico in hočeš vmes regulirati plamen, se moraš stegniti do regulatorja preko peči, kar pa je nevarno, da se lahko spečeš. Jaz sem se, pa ne enkrat. Pri Gloven Dragonu pa imamo gorilnik nameščen na levi strani zadaj, sestavljen je iz regulatorja toplote ter pieco vžiga. Ima moč 7 kW. Gorilnik ima značilen rolling frame plamen, ki nam omogoča perfektno cirkulacijo toplote in s tem perfektno zapečeno pico. Kuhalna površina pri Unicaro je 33,5 cm krat 33,5 cm. Pri Gloven Dragonu pa imamo 33,5 cm krat 35 cm. Torej, pri Gloven Dragonu imamo malo večjo kuhalno površino, to pomeni, da lahko spečemo tudi nekje 13-inčno pico. Pri Caro 12 pa lahko spečemo do 12-inčno pico. Pa prižgimo obe peči in pogledamo, katera bo najprej dosegla optimalno temperaturo za peko pic, to pa je 450 stopinj. Pa izmerimo temperaturo po 5 minutah. V Unicaro imamo 230 stopinj, v Gloven Dragonu pa imamo 245 stopinj. Po 10 minutah imamo v Unicaro 375 stopinj, v Gloven Dragonu pa imamo 365 stopinj. Pa poglejmo, ali so po 15 minutah peči že dosegle 450 stopinj. Najprej bomo izmerili temperaturo v Unicaro 12. Peč ima na sredini kamna 460 stopinj, medtem ko v Gloven Dragonu imamo na sredini kamna 475 stopinj. Tako da jaz mislim, da je čas, da spečemo pice. Spekli bomo 2 margerite, da bo primerjava čim bolj natančna. Pa začnimo. Najprej bomo spekli pico v Unicaro 12. Naredil sem eno simple margerito, še mozzarelo. V peči sem malo zmanjšal temperaturo, zato da se pica malo zakurila.
Vidite, kako je kar ni glih varno to. Tega, ker je plamen zadaj, se pica ne peče enakomerno na vseh straneh, je potrebno kar dostakrat odvračati. Ok, pa spečemo pico še v Glow and Dragonu. Kakor vidite, skorja res lepo narašča iz vseh strani. Tudi dno se je lepo zapeklo. Mislim, da je pica pečena. Kot vidite, sta se obe pice zelo lepo zapekle. Mislim, da pri Glow and Dragonu se je celo lepše zapekla. Tudi dno je zelo lepo pečeno, prožna skorja, hrustljava. Unijo je malo manj pečeno skorjo. Nisem hotel več riskirati, da ne bi dna zažgal, ker se je tudi kar lepo zapeklo. Imel sem to eno nesrečo, malo se mi je luka naredila. Drugače pa mislim, da se je tudi kar fajn speklo, no? Ampak pri Glow and Dragonu je vidno, je viden ta rolling flame efekt, torej, da se pica res peče iz vseh strani enakomerno, ni potrebno toliko obračati. Medtem ko pri Unikaru imamo plamen zadaj in se peče pica samo na tisti strani, ki je pri plamenu, ne? Torej, moramo pico kar dostikrat obračati in s tem se ne peče dosti enakomerno. Vse zapeče, ampak ne tako lepo kot pri Glow and Dragonu. Ok, kaj pravite? Jaz mislim, da sta se naša lahkokategornika zelo dobro odrezala. To primerjavo sem naredil za vas, da vam ne bo potrebno in da se boste lažje odločili pri nakupu nove pečice za pico. Katera pa je bila boljša, pa je vaša odločitev. Se vidimo v naslednji primerjavi. Čau!